Ko sem se preselil v Ljubljano, sem delal v največjem Mercatorju na svetu. Mercator Šiška, ki je v Dravljah. To je bila podjemna pogodba. Sem je pretekel absolvent, nisem imel več mogel delati prek napotnice in sem delal podjemno. To je sužnje lastništvo dejansko. In sem se peljal in od 9, 15, nekaj, ko zaprejo trgovino, do 4, 3, 4, 5, 6, včasih do 8 zjutraj. In prespiš cel dan in potem greš gledati. Sem rekel, okej, to je najslabša služba na svetu, najslabša, stari, kam sem jaz zabredil. Ampak pol sem enkrat se peljal tja in sem videl tipa, ki pobira povoženo mačko se sišča. In to je, v uniformi je bil, ne. To pomeni, da je služba, drugače je hobi. In sem rekel, okej, to je najslabša služba na svetu. In nisem si mogel, kaj sem prišel z njega, sem rekel, mojster, se opravičujem, ampak kako na koncu človek dobi tako službo? Me pogledal, rekel, veze in poznanstva, tako da... Vse je stvar percepcije, to hoče, moraš biti vesel, moraš najti veselje. Ful let nazaj gledam posnetek turneje Welcome to the Jungle skupine Guns N' Roses na YouTube-u, še vedno ta posnetek gor, lahko greste pogledati, 92 Pariz nastopajo in zdaj od zadaj bend žiga, od spreda Axl slajda levo desno, ne, se poznamo Axla, ne. Pač ruta, ledrna kikla, Axl. In na skrajnem robu odra ena napihljiva lutka, en stvor iz džungle, grozen stvor iz džungle, Welcome to the Jungle, to je zdaj stvor iz džungle, ki reprezentira tole in en tip ga trese. Ta 8-metrski napihljiv stvor, en tip trese, tako je nekje. Koncert traja v 2 uri, stari. Turneja trajala 2 leti. Kaj je on napisal v CV? To mene zanima, stari. Kaj je on... Od leta 90 do leta 92 je delal kot inženir strojništva. Od leta 92 do leta 94 tresu stvora, ej. Prije naslednja zgodba služba, zadnji 2 leti si tresu stvora, ti mene zajebavaš, ej. Kaj to sploh pomeni? Ja si bil brezposobno doma, cel dan gledal porniče in si tresu stvora, ali kaj? Že med turnejo bilo bedno, ko prijel te grupi, ne, grupi, ok, kao, oh my god, are you the drummer? In ima tako, no, I'm the big ugly ass jungle thing shaker. Still wanna fuck me, ok, no, bye bye, bye bye. Ampak najbolj hezen poklic, kar sem kdaj videl, se peljem enkrat na nastop v Maribor, mislim, da je bil festival Lent in pred mano avto na semaforju in od zadaj na njem nalepka, reklama. In piše nožarstvo, pa nek priimek, pa DOO, od spodaj piše ostrenje sabelj za slavnostno odpiranje šampanjca. Jaz sem študiral promet v Portorožu in me skrbelo, če bom po študiju dobil službo v tej široki branži. Ta optimist pa se spusti v biznis, ostrenja sabel za slavnostno odpiranje šampanjca. In da v podjetju ja uspešno kaj naredi, zalepi reklamo na avto, genialno, stari. Ker koliko krat se vsem nam tukaj zgodilo, da se nekam peljemo in si mislimo, pizdarija, kje bom jaz končil našo enega tipa, da naostri vse moje sablje za slavnostno odpiranje šampanjca, ej. In lani se peljem proti Medvodam in pred mano bel kombi in v loku piše telefonska številka, od spodaj pa pod njo piše izpust belih golobov. Ne vem, če je kakšen bratranec iz tega tipa, ne, ali je to isti tip, ki je raširil biznis, ne, no, ker kdo rabi odpiranje šampanjca, rabi fucking golobe, ne. Samo ne smeš istočasno, ker kakšen ga ubiješ. Drugače... Ko sem bil študent, sem delal v marsikaj, kot marsikdo tukaj, na črno. Pač delaš nekaj prek napotnice, nekaj čisto na črno. In sem en caj sem delal v Luki na lesnem terminalu in sem čekiral, če je kakšen črv v lesu noter. Preden gre na ladjo, razumeš? To je bila služba. Iščem črve, stari, razumeš? Tako. Kje je strop tej službi, stari? Kje je? Na koncu išeš črve v mahagoniju.
Najbolj bizarna ponudba, kar se je dobil enkrat, je tam nekaj na pomolu, smo se kopali v Kopru in prije en tip reče, ej, sem slišal, da si brez šihta, da rabiš kao zaslužek, sem rekel, ja, ja, itak. Pravi, a bi šel z mano prat mrliče v Trstu. Ni rekel umivati, ni rekel urejati, rekel je prat, koja so tepihi. Rekel, prosim, pravi, da bom prali mrliče, mi dva. Sem rekel, ne more, stari, kaj ti je? Pravi, dobro plačam, a dobro ni 5 € na uro, stari, dobro plačno. Sem rekel, ne more se jaz mrliče otikati, jaz normalno, ne morem jaz tega. Pravi, sve se mi rabiš ti otikati, jaz jih bom obračil. Ti jih lahko špricaš oddaleč, to mi je rekel. Špricaj oddaleč, stari. In zdaj mi je tako žal, da nisem šel, veš kakšna zgodba bi to bila, fuck. Ampak edina redna služba, ki sem imel v življenju, je bilo, da sem delal kot prodajalec in svetovalec v Rutarju. Sem delal in ne vem, če veste to, ampak to je še kar skrivnost, ne, ampak je tako, trgovci čisto malo lažejo, čisto malo in to je prav. Zato, ker edini, ki več lažejo kot trgovci, so kupci. Zumeš, on pride noter, stari, razumeš, in kao, joj, ne vem, če bi vzel tole sedežno, razumeš, nismo še doma izmerili, za 5 € sedežno kupuješ, nisi doma izmeril, ne me, je, 5 vidim v trgovini, stari, daj spizi, stran, bej stran. Ampak, te sem razumel, on laže, da se zaščiti, ne, se pravi, da se zaščiti, ampak nisem tisti razumel, ko pride noter, in on je brez keša, stari, čisto brez keša, on dviguje drugi kredit, zato da bi kupil omaro. In to mi ni bilo jasno. Tako jim nisem mogel prodati. Nisem jim podal še pogodbe, seveda. Ampak dejansko ne more takem človeku, tako, drugi kredit. Pa dobro, če kupiš za avto, ki ga rabiš, za laptop, ki ga boš uporabil, pridel, okej, okay, ampak ne za fucking omaro, stari, jaz normalen. Dej obleke na tla, a si pomislil, daš, pa pokriješ z rjuho in je rešen problem, taj. Da ni prahu, lih toliko. A slišal za škatle, obstajajo škatle. A slišal za rabljene omare, ne kredit za novo omare. Ti fuknjen, stari, kaj ti ni jasno? In pol niso podaljši pogodbe, seveda. Ampak, folk prije noter. In tu piše prodajalec, svetovalec. In dejansko eni pričakujejo objektivne nasvete. Ja sem tu, da te olupim ko banano. Kaže nasvete, ti hoče me. In to je omara, kaj ti svetujem glede omare, stari? Odpreš, daš nekaj noter, zapreš. Ko rabiš, odpreš, vzameš ven za omara, pizdar, ja. A rabiš tudi postelj, naj ti predstavim koncept postelj, pridi z mano, ne, pridi. No, tole je postelja, prvič vidiš, sej vem, ja. Tole je matrac in ko dvigneš, od spodaj letvice, kdo bi se mislil, pizdar, ja.